S temperaturo je povezano tudi temperaturno raztezanje. In dejstvo je, da se vsa snov pri segrevanju razteza, pri ohlajanju pa se krči. Zakaj je temu tako, bom razložil na primeru kovinske palice. Vzemimo neko palico z neko dolžino L in jo presekamo, tako da si lahko predstavljamo, da so tele krogci atomi železa. Palica je pri neki temperaturi T1 in ko palico segrejem, se pravi povišam temperaturo, se temperatura spremeni, delta T. Povišana temperatura pomeni, da imajo, kot smo prejšnjič že povedali, atomi višjo kinetično energijo. Višja kinetična energija atomov železa pomeni, da imajo višjo hitrost in hitreje, kot se atomi gibljejo, oziroma v tem primeru, ker je to trdnina, vibrirajo, več prostora zasedejo in palica se na ta račun podaljša. Število atomov je povsem enako kot prej, opazimo pa raztezek palice. Zdi se, kot da se je palica najbolj podaljšala samo v dolžino, vendar se snov razteza v vse smeri. Kapljevine se raztezajo bolj kot trdnine, plini se pa raztezajo najbolj. Različne snovi se različno raztezajo in to najdemo v priročniku. Tam je za vsako snov zapisana posebna fizikalna konstanta alfa, ki ima enote milimeter na meter Kelvin. Živo srebro, svinec, aluminij, medenina, baker, zlato, železo, beton, volfram, diamant in še bi lahko našli. Alfa je koeficient temperaturnega raztezka. Enote so milimeter na meter Kelvin in to je enota, ki pove, za koliko milimetrov se podaljša snov, če en meter te snovi segrejem za en Kelvin, kar je enako kot če segrejem za eno stopinjo Celzija. Poglejmo na primer železo, ki ima alfa 0,012 milimetrov na meter Kelvin. To pomeni, če imam en meter dolgo železno palico in jo segrejem za en Kelvin, se bo podaljšala za 0,012 milimetra. Če imam en meter dolgo železno palico in jo segrejem za 100 Kelvinov, se bo podaljšala za 100 krat 0,012, kar je 1,2 milimetra. Če bi bila palica 2 metra dolga, bi seveda 2 krat 100 krat 0,012 in tako naprej.